naibol și zame. Radio Cărca. Lepo zdrav vsem poslušalcem in poslušalkam Radija Krke. Pizzerijo Ravbar vodim že 14 let. Ker sem želel občanom občine Straža in pa tudi širše ponuditi tudi kaj več, sem se odločil za organizacije Goležjade, ki je leto že četrta po vrsti. Vabljeni tudi v prihodnje v Pizzerijo Ravbar na Goležjado in pa seveda vabljeni tudi vse ekipe, ki bi se želele preizkusiti v tekmovanju kuhanja Goleža. V občini Straža se skozi celotno leto organizira veliko število dogodkov. Eden izmed bolje obiskanih dogodkov je tudi Straška Goležjada, katero organizira Roman Markovič oziroma pizzerija Pap Ravbar. Zelo pozdravljam njegovo gesto, da že četrto leto organizira to Goležjado. Lahko rečem, da se s prijatelji vsako leto udeležimo Goležjade in pa da je tudi vsako leto vse bolj obiskana. Verjamem, da bo Roman tudi v prihodnje organiziral to Goležjado in da bo tudi v prihodnje ta Goležjada še bolje obiskana. Pa naj ga bolj bliži. Jaz sem bil na Masterchefu doma. Prostarva. Dekoracijo, da se malo postavljamo. Dekoracijo imamo najbolj izgledno.